Lep Dajmo. Pozdrav vsem skupaj, dijakinjam, dijakom, učiteljem, učiteljicam, predvsem pa seveda naši gostje, Mateji Munda. Mateja, jaz sem zelo vesela, da imamo danes v tem, vsaj pri nas, sončnem dnevu, možnost, da poklepetamo s tabo. Lepše bi bilo seveda ob kavici, ne? Živo v prostorih naše gimnazije, na primer. Ampak tudi to še bo, kdaj, nekoč. Mateja, ti si naša nekdanja dijakinja, naj povem, da sva se naprej že dogovorili, da se tikava, ker to počneva tudi sicer v resničnem življenju. Danes pa službuješ v Bruslju in sicer kot članica kabineta komisarja Janeza Lenarčiča. Naša gimnazija pa letos prvič sodeluje v projektu EPAS in dijaki poglobljeno spoznavajo pravzaprav delovanje institucij Evropske unije. Zato se nam je zdelo več kot primerno, zdelo se nam je, da si pravi naslov za to, za ta pogovor o delu in življenju, pravzaprav, ki je povezano z Evropsko unijo kot institucijo. Jaz te imam, Mateja, v spominu kot vedoželjno, radovedno srednješolko. Danes pa sem sama radovedna, kaj vse nam boš povedala. Prepustila te bom sicer v prvi vrsti prav tako radovednim dijakom 3. A gimnazijskega programa, ki bodo moderirali ta pogovor. Vsi ostali dijaki in profesori pa seveda tudi vabljeni k sodelovanju, lahko zapišete kakšno vprašanje v naš chat ali pa nadlegujemo Matejo kasneje po elektronski pošti, če bi se kakšna vprašanja pojavila po tem današnjem klepetu. Jakob imamo tu, imamo Jakob Majhen, je tudi predsednik dijaške skupnosti na naši šoli in on bo tisti, ki bo začel naš današnji pogovor z Matejo. Tako da, Jakob, predajem ti mikrofon, Mateja. Hvala, Renata. Drugače pa samo na začetku, tikajo me lahko vsi, tako da ni nobene, ne bomo preveč formalni. Jakob. Jakob, Mateja je tvoja. Lep pozdrav tudi z moje strani. Kot vemo, ste bili dijakinja gimnazija Ormož, pa me zanima, če se še mogoče spomnite svojih začetkov na naši šoli, kaj je bilo tisto ključno, da ste izbrali prav našo gimnazijo, pač torej gimnazijo Ormož. Hvala, Jakob, in znova dober dan vsem. Jaz sem res zelo, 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 zelo vesela, da se lahko z vami pogovarjam, ne glede na to, da je pač to danes nadaljavo. Mislim, da vseeno lahko imamo en taki lušten pogovor. Naslednjič, ko se bo pa dalo, ko bom ali jaz doma in COVID malo bolj pod kontrolo, pa z veseljem tudi v živo v kakšni kavici. Ja, zakaj gimnazija Ormož? Čist bom iskrena med današnjim pogovorom. Mislim, dva razloga sta bila. Eden, dejstvo, da se takrat, ko sem jaz začela v gimnaziji, gimnazija prav kar odprla. Jaz sem bila, mislim, da 4. Generacija gimnazijska v Ormožu, se pravi čisto na začetku. Ja, feedback, ki sem ga takrat dobila, je bil super. Poznala sem enih par dijakov že odprej, dobro so delali, gimnazija je bila mala, se pravi tudi taki bolj oseben pristop k učenju, se pravi manjše skupine, več možnosti za neposreden pogovor z profesorji, tako da se mi je zdelo res kot ena dobra, dobra možnost. Po drugi strani pa je bilo tudi lažje, ker jaz sem doma v Bratonečicah, to je v okolici Svetega Tomaža in takrat nisem imela enih dobrih možnosti, da bi se lahko recimo, ne vem, v Ljutomer vsak dan, ne vem, avtobus ali kako drugače, prevažala, še manj pa kam dlje. Tako da oba faktorja sta nekako igrala pri tem, da sem se odločila za gimnazijo. Spomini pa so definitivno dobri. Super. Naš te je zanimalo, kakšni so, če imate kakšne posebne spomine na gimnaziju Ormož ali pa naprimer, kde je vaš najljubši profesor bil takrat? Vsi, čisto vsi. Ne, kakšne konkretne spomine. Veš, zanimivo sem razmišljala zdaj malo nazaj, ampak največ se spominjam takšnih, kako bi rekla, niti ne nepomembnih stvari, ampak čisto vsakdanjih stvari. Recimo, ne vem, zjutrajni prihod v šolo, pa pogovori ob omaricah, pa
kaj zvem, druženje pač s prijatelji, ne, čist taki navadni spomini. Poleg tega mi je ostalo zelo v spominu tudi prva neka mednarodna izkušnja, ki je bila tudi med gimnazijskim časom. V tretjem letniku sem potovala v Luksemburg na eno simulacijo Evropskega parlamenta. In čisto iskreno, takrat, jaz mislim, to je bil tisti en glavni povod za tudi kasnejšo, bolj mednarodno pot. In jaz sem res zelo, zelo, zelo vesela, da se je takšna priložnost ponudila v gimnaziji in takrat so me zelo spodbujali. Tako da to je en zelo, zelo dober pozitiven spomin. Drugače pa ne, spominjam se, ne vem, ur slovenščine, ko smo se zelo na dolgo in široko pogovarjali o takšnih in drugačnih knjigah. Jaz sem vedno zelo, zelo rada brala, tako da zelo sem uživala slovenščino, angleščino seveda tudi, tako da profesorca Cerkvenikova, Renata, mislim, s tabo sociologijo, mislim, si, se pravi, ali pa profesor Milovanovic za matematiko. Dobre spomine imam na celi kolektiv profesorski, res. Tako da lahko ste zelo zadovoljni, imate super profesorja. Ste že zgodaj vedeli, kaj želite početi v življenju in kaj je bil vaš sanski poklic? To, ne vem, vidim tvojega imena, to Ana, ne? Ja. Hvala, Ana. Ne, sploh, jaz sem bila v gimnazijskih časih precej zmedena, kar me zelo motlo, ker sem si želela biti manj zmedena. Ampak ne, imela sem različne ideje. Razmišljala sem o novinarstvu, študiju angleščine, prevajalstva, potem sem imela ene ideje o psihologiji, nekaj časa malenkost tudi medicino, se pravi vse. Ampak na koncu, ko je prišlo do tega, da se je bilo potrebno odločiti, se pravi, rekli ste, vi ste tretji letnik, ne? Ali je kdo tudi iz četrtega letnika? Ste tudi vi že na točki odločanja? Modeliza je v bistvu tretje, drugače so pa prisotni video in slišite pa vsi od prvega do četrtega. Aha, tako da, kdaj je rok? Enkrat februarja za vpis, za četrte letnika ali kasneje? Se ne vem, sem pozabila. Ja, februarja se začne, se odpre rok, pa tam do marca traja, tako da zdaj kmalo, imajo še slabi mesec časa, 1. februarja izide razpis za vpis in potem imajo še 14 dni časa, da se odločijo in potem že lahko začnejo od 18. februara pošiljati prve prijave za vpis na fakultete, pa na strokovne više šolske študijske programe. Je kar hitro, bo kar hitro. Tako da, super motivacija, ja, super motivacija, kar tak naprej. Zdaj je trenutek tistega odločenja in to je lahko zelo, zelo, zelo težko, vse za me je bilo težko. Ampak na koncu, ne vem, imam občutek, da sem se dobro odločila, ker sem razmišljala predvsem o tem, kje sem dobra, pa kaj mi je všeč. In začelo se, ne vem, od angleščine in pa od takega, iskala sem študij, ki bi ponudil širino. In mednarodni odnosi, ker na koncu sem se vpisala na mednarodne odnose na FDV v Ljubljani, se mi je zdelo, da mi to ponuja. Pa eno mednarodno perspektivo, ker takrat po tisti simulaciji v Luksemburgu sem ostala čisto, čisto navdušena. Tako da po moje je to zelo vplivalo na tisto mojo odločitev. Je pa res, da se takrat odločaš zelo abstraktno. Ne veš točno, kaj te čaka, ne veš točno, kako si predstavljati večino poklicev, razen če recimo to, ne vem, profesorski poklic ali pa medicina, kjer smo malo več v stiku, drugače pa mogoče težje. Tako da ne vem, kakšne ideje imajo vaši dijaki, katero smer četrti letniki študirajo, ampak dobro po moje tudi ne preveč razmišljati o tem in samo v bistvu pogumno naprej tisto, kaj vam je najbolj zanimivo, pa kjer tiste sposobnosti lastne lahko nekak najbolj uporabite. Jaz bi to rekla. Nisem pa jaz, ja, definitivno ne takšen tip človeka, ki bi že vnaprej zelo, zelo jasno vedela, kaj točno bi rada. Tako da je bil proces. V 4 letih gimnazije je potreba izbrati študij. Kako bi pisali svojo študentsko leto? Hvala, Maša. Lepa, ne, študentska leta so bila super. Edino, kar bi zdaj rekla za nazaj, je, da so bila mogoče malenkost preveč delovna.
sem bila malo, kako bi rekla, zelo, zelo zagnana. In to je dobro, ne, sej dobro, dobro je, je se učiti in delati in biti priden, ampak so študijske leta tudi priložnost, da druge stvari odkriješ. Ne vem, kakšno prostovoljno delo, kar sem se sicer tudi delala, ampak zraven vsega ostalega. Pa da ne vem, od športa pa do drugih kulturnih dejavnosti, drugih interesov, mislim, po moje je dobro, no, da, da je eno tako ravnotežje, tako da to je edina, edina točka, če jaz razmišljam nazaj, kaj bi drugače. Drugače pa študij na FDV-ju super, jaz bi priporočala. Če je interes. Zelo dinamičen, zelo širok, ogromno enih stvari, smeri različnih, izmed katerih lahko izbirate. Tako da lepi, lepi spomini. Maša, ti mogoče že veš, kaj, kaj bi ti sama naprej? Ne. Ne še? Nobene, nobenega takega jasnega interesa. Ker bo tudi hitro, ne? Ja, tako malo vse posod. Malo vse posod. Isto z mano. Tako da, ja, bo, bo. Potrebno samo čim več tudi probati med gimnazijskim časom, po moje. Različne, različne smeri, ne? Ok, Kot hvala. Ste že prej omenili, da ste imeli te mednarodne izkušnje, imate morda kakšen namig za naše dijake, ki mogoče ne uči za takšno priložnost? Ne se preveč bati. Jaz bi samo rekla, treba probati. Se mi zdi, da smo dosti krat, mogoče sploh, ko izhajaš iz enega takega malega kraja, smo preveč prestrašeni. In se nam zdi, da so pač stvari preveč komplicirane ali pa prevelike, preveč kompleksne. Ampak ne, treba samo probati. To so ene take super, super izkušnje. Če je interes, po moje, zelo dobro izkoristiti izmenjave na gimnaziji, ker verjetno, ne vem, Renata, organizirate kaj. Jaz se spomnim, ko sem bila še sama v gimnaziji, so bile take krajše izmenjave. Zdaj smo imeli en mali COVID, ne? Ja, zdaj smo pa, ko smo se spet zalaufali, pa točno to, tako odpravi, zdaj pa je COVID na malo zagodja. On pa glej, to bo minilo. Ja, po moje je dobro, no, nabirati izkušnje, kjerkoli se da, takšne mednarodne. Mogoče najprej krajše, drugače pa ogromno priložnosti. Nasploh, jaz recimo po gimnaziji kasneje, sem nekaj časa delala kot prostovoljka na EIKI, mislim, da je zdaj le Euro 26, prej je bila to European Youth Card Association in oni so organizirali različne stvari od fokusnih skupin, tako da je bilo mogoče se izobraziti kot moderator fokusnih skupin z njimi in pa tako ene raziskave, mednarodne raziskave in pa izobraževanja na Mađarskem, pa v Avstriji, tako da tudi z njimi sem takrat malo potovala. Po moje dobro, dobro izkoristiti priložnosti, kjerkoli so. In obstaja, ne vem, začetna točka za, za priložnosti izven gimnazije, mogoče European Youth Portal. Tam je ogromno, ogromno enih informacij o, o takšnih in drugačnih mednarodnih možnostih. Pa seveda Erasmus. Erasmus izmenjava. Jaz sem sama študirala v Amsterdamu, pol leta kot del Erasmus izmenjave in je tudi ena super izkušnja, ker lahko malo vidiš, na kakšen način se izven Slovenije recimo pristopa k izobraževanju, ker malo pa vseeno so razlike. Ne? Ja, tako da iskati, iskati priložnosti, ali pa recimo, če, če, ni, če ni interesa za študij v tujini, je pa tudi prostovoljstvo. Eko, ta direktor, direktorat, s katerim dela komisar, pa zdaj tudi jaz, se pravi direktorat, ki je odgovoren za civilno zaščito in humanitarno pomoč, in pa kasneje direktorat za izobraževanje in komunikacije, organizirajo prostovoljno delo tak znotraj Evropske unije, kot tudi zunaj. Zdaj razmišljam, kako se to reče po slovensko, ampak European Solidarity Corps,
Tam je tudi ogromno priložnosti za ene izmenjave, potencialno tudi v humanitarnih, na humanitarnem področju. Tako da ogromno stvari, samo potrebno je skoristiti malo po malo, pa ne se preveč bati. Jaz bi samo to rekla. Ker mi, mislim, na koncu vidiš, da smo dejansko zelo dobro pripravljeni. Tudi tisti, ki smo mogoče z kakšnega manjšega kraja, ker sem tu vedno razmišljala, me je bilo tudi mene malo strah od začetka. Ampak ni nič. Mislim, gimnazija je super, pripravljeni smo dobro, tako za študij, kot za vse ostalo. Kako pa preživljate svoj prosti čas v Bruslju, mogoče v katerih jeziki se sporazumevate in ali se življenje tam zelo razlikuje od našega? Hvala, Kaja. Ne, jaz ne verim, mislim, nimam občutka, da se zelo, zelo razlikuje. Prosti čas berem, kolikor se da, pa kolesarim, pa ne sprehode, zdaj le COVID, glede na vse omejitve, treba biti pazljiv, ali pa v kino, prejšnjih časih pred COVIDom, pa jogo imam recimo zelo rada, da sem tudi jogo delala pogosto ali doma ali pa v kakšnem studiju. Edino, kar se meni zdi drugače, vreme. Zelo, zelo pogosto je tako deževno in malo bolj sivo, tako recimo danes. Ne vem, če se vidi, verjetno se ne vidi. Ha, no evo, one. Tema, kaj pa zdaj? Ne bi smela se niti dotikati računalnika. Mi te vidimo, Mateja. A, resno? Ja, mi te vidimo in slišimo. Samo malo. Jaz sem pa vas, evo pa sem nazaj, ok. V glavnem, slabo vreme danes. Jeziki, angleščina, večina, pa francoščina, čeprav moja francoščina je tak, v povojih, takšna bolj počasna. Lih dovolj, da naročim kakšno kavico ali pa croissant, drugo pa nekaj groza. Tako da, ne, večina angleško. Ne vem, ali imate francoščino v gimnaziji tudi, ali angleščina, nemščina? Imeli smo nekaj časa fakultativno francoščino. Sem dosti taki mali odzivi. Pa ti še špansko govoriš, je tako? Še špansko. In to je dobro, glede na to, da ja, del portfelja Latinska Amerika, tako da mi malo pomaga, oziroma ja, je koristno. Ampak ja, ne, zdi se mi, da recimo francoščina, vse se trudim počasi, ampak je res, kar se pravi, da je dosti boljše čim prej jezike. Kasneje pa praviš malo več časa vložiti, oziroma gre malo bolj počasi. Je pa hrana, je malo drugačna, ne vem. Ok, dobro, še imam jaz vprašanje. Prebrali smo, da se specialistka mednarodnega javnega prava in da ste zdaj članica kabineta komisarja Janeza Lenarčiča. Kakša je bila vaša poklicna pot po končanem študiju? Hvala, Alina. Jaz sem takoj po študiju mednarodnih odnosov se odločila za magisterij iz mednarodnega prava in to v Utrehtu. Predvsem zaradi tega, ker mi je bil všeč izobraževalni sistem nizozemski že med Erasmus izmenjavo, to bilo v tretjem letniku faksa. Potem sem nekaj časa nakratko, to bilo leto in pol, delala v Čilu, ampak takšno nepovezano delo, logistika, v Santiago de Chile, v enem ameriškem podjetju logističnem Expeditors. Ker mogoče, tu je en komentar, mogoče bi se zdelo, da pač nekaj, kar ni neposredno povezano s pravom, ni koristno, ampak na koncu vidiš, da vsaka izkušnja v bistvu dobrodošla, ker te vedno kaj novega nauči, kakšne druge, kako se to reče po slovensko, skills, sposobnosti pridobiš, ki mogoče jih prej nisi imel. Potem sem delala kratko eno prakso na mednarodnem kazenskem sodišču za bivšo Jugoslavijo, ampak res na kratko enih par mesecev. Kasneje sem pa začela na komisiji, najprej v direktoratu za humanitarno pomoč in civilno zaščito v pravnem oddelku, potem pa direktorat za proračun,
Znova pravni oddelek, zdaj sem pa od lani decembra pri komisarju, kar je super. Res zelo, zelo zanimivo delo. Se verjetno spremljate malo komisarja tudi v Sloveniji, v medijih. Vem, da tu in tam je kakšno sporočilo tudi domov. Kako pa ste dosegli svoje trenutno delovno mesto in kakšno... Zdaj se pa malo zgubila, Gašper. Malo te prekinilo vmes. A sem dobro razumela, kako sem pridobila delovno mesto in zadolžitve? Me slišite še ali ne več? Ja. Gašper, ti so še znamec. Ok. Kako, mislim, kar se tiče tega delovnega mesta, pač prijavila sem se, izrazila interes, šla skozi eno serijo intervjujev in glede na to, da sem imela leta izkušenj prej na humanitarnem področju pa področju civilne zaščite, je bila pač nekako dobra, bil je dober trenutek, oziroma so upadale so moje izkušnje s tem, kar se je iskalo. Na srečo pač komisar dobil takšen portfelj, da je bilo zanimivo in primerno tudi zame. Tako da malo je bila tudi sreča, bi jaz rekla, pa prejšnje izkušnje. Delam pa zdaj predvsem na civilni zaščiti, kar pomeni, kaj zvem, enih par konkretnih primerov, mogoče odgovor na potres v Albaniji, ali pa odgovor zdaj na pa... Tilen, vidim tvoj napis. Tilen Damjanovič Ludvih. A me slišite, ali je vse ok, ali ne? Ja. Okay. Slišimo, vidimo. Super. Ali recimo potres na Hrvaškem pred kratkim, ali pa požari, gozdni požari recimo v Avstraliji, pač takšne drugačne naravne nesreče, pa pripravljenost na naravne nesreče. Zdaj recimo se pripravljamo na naslednjo sezono požarov, ki je lahko zelo problematična, predvsem na jugu Evrope. Potem sem govorila za proračun, to zaradi tega, ker sem prej delala v direktoratu za proračun, tako da izkušnje tudi od tam, pa za Latinsko Ameriko. In za delo v kabinetu komisarja pa je podobno kot recimo v kabinetu kakšnega ministra. Gle za izvršno vejo oblasti, pač komisija kot takšna je podobna eni nacionalni vladi, ni isto, ampak podobno. Tako da je koordinacija in pač svetovanje komisarju na teh različnih področjih. Je pa zelo tako dinamično delo. In zdaj seveda lani pa letos ogromno dela s COVID-om, pa odgovorom na COVID. Tako znotraj Evropske unije kot tudi zunaj, ker recimo civilna zaščita je predvsem, mislim, se nanaša predvsem na pomoč državam članicam. Znotraj Evropske unije. Humanitarna pomoč pa zunaj. Tako da to, zdaj ne vem, če karkoli ni jasno, jaz pač govorim, ampak me lahko kadarkoli prekinete pa vprašate še kaj dodatnega, ali pa če ni, ne vem, če nisem jasno povedala, z veseljem še kaj dodam. Ali pa razložim. Čet ni še nič pripotovalo, tako da očitno si jasna in razločna in vse poveš. Ok. Super. So vas vedno zanimale teme vezane na EU oziroma Evropsko unijo? Ne. Mislim, tu je tako bilo bolj počasi. Jaz sem z začetka razmišljala bolj o Združenih narodih. Da bi še bolj mednarodno. Ampak na koncu se je pojavila priložnost za pripravništvo v Evropski komisiji in od tam naprej pač sem ostala in sem na koncu videla, da dejansko, ker ne vem, kak se vam zdi, ne vem, Jakob, kaj ti misliš, recimo, kakšna je percepcija Evropske unije doma? Pa, ja bi rekel, da vredi, da menimo se nekaj o tem fejst. Ne meni se. Bi rekel, da vredi, mislim. Pozitivna, nasploh. Ja.
ja. Večino imajo. Meni se vedno zdelo zelo kompleksno, tak zelo, zelo komplicirani procesi, ogromno enih takšnih in drugačnih pravil, začneš se malo učiti, pa je, bolj, pa je še ena druga raven bolj kompleksna, pa še ena bolj kompleksna, tako da se mi vedno zdel en tak zelo težek sistem, ampak na koncu vidiš, da pa dejansko deluje, mislim, se so vedno stvari, ki se lahko delajo še boljše, ampak ja, tako da od začetka nekak nisem imela zelo močnega interesa. Ampak je pa pripravništvo, ta Blue Book traineeship, ki se organizira dvakrat na leto, tako da kasneje tudi to bi jaz priporočila, da si pogledate. Samo v Google Blue Book traineeship komisija je dobra priložnost, ker lahko dejansko vidiš, na kakšen način komisija dela, pa kaj pomeni delati znotraj komisije. Mislim, so še druge inštitucije, ampak zdaj govorim bolj z perspektive komisije, glede na to, da sem znotraj komisije. Ja, in lahko praksa se dela, ne vem, tudi v kabinetu, mi imamo trenutno tudi enega gospoda z Nemčije, ki je praktikant, pa v vsakem izmed direktoratov. Tako da se dobro prijaviti na takšne stvari, če je interes, seveda. Ampak je pa dobro da je vtis pozitiven, to pa fajn slišati. Kaj pa menite o položaju mladih v Evropski uniji? Kje so naše priložnosti? Hvala, Kaja. Jaz bi rekla, da je ogromno priložnosti, za mogoče malenkost težje znotraj v kontekstu COVID-a ali pa celo niti ne, ker se ogromno stvari tudi na internetu organizira. Vse enih par stvari sem že omenila. Jaz bi rekla, da začnemo s tem European Youth Portal. Tam je ogromno informacij od prakse do dela v tujini, do študija v tujini, do takšnih drugačnih izmenjav. V prvi vrsti bi jaz priporočala Erasmus, ker je res ena taka bolj konkretna izkušnja. Ne samo, da greš za enih par dni na izmenjavo kam druga, ampak dejansko živiš v enem drugem okolju. V okolju, ki govori drugi jezik, kjer se na en drugačen način, uči, študira. Ne vem, če konkretno omenim, v Ljubljani na faksu sem imela recimo 12 predmetov različnih na leto, medtem ko pa v Utrehtu mislim, da jih je bilo 5 ali 6. Kar pomeni, da smo delali dosti bolj podrobno, dosti bolj nekak aplicirano, dosti bolj praktično je bilo delo, dosti več samostojnega dela tudi in to je dobro po moje, da imaš eno tako izkušnjo malo drugačno in da vidiš, da pač se ja, da stvari na različne načine, da se da k stvarem na različen način pristopiti. Tako da ja, jaz bi rekla, poiskati informacije skozi gimnazijo, profesori vašem vam lahko ogromno pomagajo pri tem, če je res interes. Pa začeti z izmenjavami čim prej, ker potem se ti vedno zdi, da o škoda, da nisi že prej. Pa neposredno, kasneje, ne, ko boste enkrat študirali, neposredno na internetnih straneh faksov, če pa je prostovoljno delo, pa ja, European Solidarity Corps, ne vem, kako se prevede to pravilno v slovenščino, tako da ne bom, ampak lahko pa pošljem enih par linkov, pa informacije, če vas zanima. Pa si sami pogledate kasneje, ker vseeno dobro zbrati, pač to, kaj vam je najbolj zanimivo, ne, se mogoče ni to Evropska unija politika, ampak je pa kaj drugega, ne, se priložnosti so na vseh področjih. In jaz mislim, da ja, Evropska unija pozitivno za mlade, ker dejansko lahko zelo lahko študiraš v tujini, lažje se preseliti v eno drugo državo, lažje živiš in delaš v tujini kasneje. Recimo ni potrebna viza. Ko sem se jaz selila v Čile in delala v Čilu, je bilo kar kompleksno dobiti delovno dovoljenje, vizo za življenje pa za delo, medtem ko pa tu v Bruslu, to ni, ne, ni potrebno. Tako da, ne vem, se mi zdi, da Evropska unija včasih daleč, ampak na koncu vseeno zelo blizu, samo mogoče včasih ne vidimo.
vseh nekih pozitivnih stvari. Kaj je, ti razmišljaš kakšni izmenjavi ali pa kakšni mednarodni izkušnji? Ja, enkrat sem imela sicer možnost, ne, pa mi je žal, da nisem skoristila, tak da ja, če bo priložnost, bi šla, ja. Super. In kakšna je bila, mislim, kam si imela namen? V bistvu je bil Erasmus v osnovni šole, okay. Ki me je bilo, tako ste rekli, te strah se prijaviti, ja. Pa nisem šla. Ja, vidiš, sem mogoče bodo, mislim, ne mogoče, bodo, definitivno bodo še druge priložnosti. Jaz bi definitivno priporočala, pa lahko kasneje poveš, kako ti je uspelo. Ampak jaz mislim, da bo izkušnja definitivno pozitivna. Se ne, da ni nobenih težkih stvari, pa da ni mogoče včasih si malo osamljen ali pa pogrešaš domačo hrano pa babico in tak naprej. Ampak pozitivne stvari so vedno dosti močnejše. Vse za mene. No? Tako da jaz ti priporočam, Kaja. Super. Zdaj pač cel čas govorimo o tujine. Pa me zanima, če se kdaj razmišljali ali razmišljate, da bi se vrnili v Slovenijo in delali tu ali tu pač kakole. Hvala, Jakob. Zdaj, te čujem po prleško, jaz tudi rajši po prleško, ampak mu vseeno bolj uradno, zdaj, ker imamo taki uraden pogovor. Ne? Ja, razmišljam. Ne sicer v taki bližnji prihodnosti, se mi zdi, da obstaja še ogromno enih stvari, ki se jih lahko naučim tu, v tem okolju, v Bruslu. Tako da zaenkrat pač nimam nekih neposrednih trenutnih načrtov, da bi se vrnila nazaj domov, ampak nikoli ne reči nikoli. Če bi bila dobra priložnost, ja, z veseljem, zakaj ne? Rada pa seveda potujem domov, ko lahko. COVID, pač ni lahko potovati v kontekstu COVID-a, tako da na srečo sem uspela za Božič, ne, ampak samo za par dni, drugače se zelo malo da, ampak ja, z veseljem pridem domov, je lušno v Ormožu pa okolici. Čeprav je tak, ne, na koncu, če si malo doma, si ponavadi vedno samo doma, tako da jaz grem Brusel, Bratunečice, neposredno, pa nazaj Brusel. Tako da recimo v Ormoški gimnaziji nisem bila že zelo, zelo dolgo, tako da nič ne vem, kak imate kaj urejeno. Še vedno to bo treba isto, popraviti, Mateja, to bo treba popraviti. Ja, ne? Se naslednjič dogovorimo, ko bo, kaj zvem, proti koncu leta najkasneje, pa pridem na kavico. Super, vabljena. Renate Podržina. Hvala. Naša gimnazija letos prvič sodeluje v projektu EPAS, šola ambasadorka Evropskega parlamenta. Zanima nas, kakšna je povezava med Evropsko komisijo in Evropskim parlamentom. Uh-huh. Močna, bi jaz rekla. Pač komisija, kot takšna, ja, ko sem že rekla prej, izvršna meja oblasti in ona predlaga, ona posebljeno, komisija predlaga zakonodajne predloge, recimo trenutno na področju, na katerem dela komisar, imamo en predlog, s katerim bi ukrepili zakonodajo, ki velja na področju civilne zaščite. Ker recimo med COVID-om so bile določene pomanjkljivosti, mogoče ne pomanjkljivosti, ampak videlo se je, da se lahko naredi še več. Tako da komisija predlagala novi zakonodajni akt in v tem procesu potem sodelujeta tako parlament kot tudi svet, da se ta nova zakonodaja sprejme. Tako da parlament je, jaz bi rekla, najpomembnejše zakonodajno telo znotraj Unije skupaj s svetom, in recimo ima tudi vlogo v nadzoru proračuna, katerega upravlja oziroma implementira komisija, ker recimo organizira različne projekte in jih financira in parlament ima tam nadzor, tako da je ogromno enega sodelovanja med obema institucijama. Parlament pa je nasploh zelo, zelo pomemben znotraj Evropske unije, ker če neposredno izvoljen, zadnje volitve, tudi zelo dobra udeležba, mislim, da tudi v Sloveniji, če se dobro spomnim,
Tako da, ja, definitivno pomembna institucija, nekak bi rekla poenostavljeno glas ljudi. Podobno kot na nacionalni ravni, ampak mogoče malenkost vseeno drugače. Ampak delajo pa vse institucije skupaj. Ne? Svet pa predstavlja interese držav članic. Tako da imaš komisijo izvršno oblast, medtem ko pa ja, parlament bolj zakonodajno. Seveda sedi tam 8 naših slovenskih poslancev. Ne vem, ali ste kaj v stiku z slovenskimi poslanci tudi? V okviru tega projekta, ali ne? Ne. Ne še, ne, ampak ne. Načrtovani so pa pogovori, ne, z njimi. Neka debata z poslanci slovenskimi. Uh-huh. A samo slovenskimi ali tudi nasploh, ko ste šli izven slovenskega okvira? Mislim, ne vem kako, recimo mi lahko malo, mogoče predstavite ta projekt, ker ne poznam, na kakšen način, kako zgleda? Ja, no zdaj, v okviru tega projekta bo organiziranih 8 razprav s skupnim naslovom, če bi jaz odločal bi. Gre za serijo moderiranih spletnih pogovorov dijakov z evropskimi poslanci, na katerih se bomo lahko dijake postavili v vlogo odločevalcev in predstavili poslancem svoj predlog ukrepa ali ukrepo na področju izbrane evropske politike. Naše teme pa so spopad s pandemijo, boj proti globalnemu segrevanju, pravica manjšin, rasnih, verskih, spolnih, zaposlovanje mladih, enakopravnost spolov, energetski viri prihodnosti, svoboda govora in preprečevanje lažnih novic, preprečevanje odvisnosti med mladimi. Zdaj pa nas tudi zanima, če imate, kjera od teh naštetih, pri katerem bi nam vi lahko pomagali, pa če se tudi lahko na vas kasneje obrnemo, ne vem, prek elektronske pošte. Imate zelo široki nabor tem, super. Ja, ne, z veseljem, lahko. Jaz z veseljem delim recimo z Renato elektronsko pošto, pa lahko pošljete kakšno vprašanje kasneje. V okviru dela mojega trenutnega, po moje bi bila najbolj relevantna prva tema, odgovor na pandemijo. Tako da tam vam lahko mogoče malo bolj konkretne predloge posredujem. Z veseljem podgovorim tudi na kakšna druga vprašanja, če bom imela znanja primerna. Pošljete pa lahko kadarkoli, tako da z veseljem, resno. In kako se boste zdaj pripravljali naprej, Jakob? Ja, malo smo sami med sabo debatirali, kakšne predloge imamo, pa to smo si jih zapisali, pa se v bistvu pripravljamo na to razpravo. Ok, super. In to bo kdaj? Še ne veste, ali imate že datum za razpravo s parlamentarci? Ne, mislim, da še ne bo datuma za prvo, pač več bo, ne 8, ali koliko jih bo. Ja. Okay. Ja, mislim, smo imeli tudi na šole večjo debato, ko smo vsi skupaj debatirali o teh temah. Ne. Vsak od nas, ki je moderiral tudi ta pogovor, je vodil svojo skupino za svojo temo, pa so se v bistvu z dijaki pogovarjali. Ne. Kaj bi tudi dijaki naša gimnazija naredili na totem področju? Ok, super. Tako da bo eno tako skupno sporočilo na koncu. Ok. Super. Torej bi pred zaključkom našega pogovora še želeli kaj sporočiti našim dijakom ali pa profesorjem? Hvala, Rebeka. Sej ogromno sem že govorila, tako da ne vem, kaj ne še na koncu. Ja, mogoče bi samo rekla dve stvari. Eno, da Evropska unija, mislim, da je jako pomenil, ali pa mogoče ni bil jako, se ne vem zdaj. Evropska unija je dobra in je tudi dejansko za vas, da vas podpira. In se mi zdi, da je dobro se zavedati potencijala, ki ga ima. Kaj zvem, čist konkretno,
če potujete iz Slovenije v Avstrijo, zdaj trenutno ni več potrebno plačati visokih stroškov roaminga, kar je posledica odločitve Evropske unije. In po moje dobro, da se take stvari zavedamo. Ali pa, kaj zvem, nova asfaltirana cesta mimo naše hiše doma v Bratonečicah je tudi financirana z evropskimi sredstvi. Tako da, ja, to bi rekla, ne, fajn, tudi če so včasih kakšni negativni glasovi glede Evropske unije, po moje dobro kritično pogledati to, zakaj so takšni in pač ja, razmisliti. Ne. Zdaj, znova, ne pravim, da ni možno stvari delati drugače ali pa boljše, pa da je Evropska unija nad kritiko, sploh ne, ampak se mi zdi, da včasih pa dobro deliti tudi take pozitivne informacije. Drugo pa isto, ko sem rekla mogoče na začetku, da dobro je, da si upate delati karkoli vas zanima, ker vse jasno, pač to zdaj govorim z lastne izkušnje, sem imela včasih občutek, da pa ne vem dovolj, pa da nimam dovolj izkušen, pa da vseeno ja, jezik ni dovolj dober, pa ni eno dovolj, pa ne drugo dovolj, ampak to so same take omejitve v lastni glavi. Tako da vsi ste blazno sposobni, dobro pripravljeni, gimnazija je dobra, res kvalitetno vas bodo pripravili za faks, ali je to v Ljubljani, ali v Mariboru, ali kje v tujini. Tako da je potrebno samo pogumno naprej. In se vidimo, upam da, kdaj je v Bruslju, ali pa kje drugi, kjerkoli. Najprej na kavici, kasneje pa, ne vem, na vaši bodoči poklicni poti. To, zdaj bom pa nehala, ker tako, mislim, dolgi odgovori. Upam, da niste preveč utrujeni. Super. Hvala. Jaz bi sem vprašala, če še ima kdo od ostalih dijakov kako vprašanje? Včet ni nič priletelo, tako da zgleda, da niso radovedni oziroma Mateja tako izčrpno povedala to, kar jih je zanimalo. Ok, te pa sem jaz v chat poslala link, kjer je v bistvu povezava do naše Facebook strani. Prosila bi, če si vsi zamete minutko, pa kliknete na link in začnete slediti, lajkati, ker je naša zmaga tudi v bistvu odvisna od naših sledilcev, pa lajkov, pa v glavnem dogodkov, ki jih organiziramo, tak da. Pa tudi vas, Mateja, če ste na Facebooku, bi prosila. Bom. A bom, ko bo enkrat chat končan, bom imela dostop do linka, ali moram zdaj takoj? Ko bomo zaprli Zoom, ne bo več dostopa. Aha, ne. Dobro, tako da bom stale. Zdaj pa besedo še predajam še za zaključek. Jo, zaključujemo se vam, da ste se vzeli čas za klepet z nami. Želimo vam vse dobro na nadaljni poti in upamo, da se gledaj tudi v živo slišimo in seveda vidimo in poklepetamo malo. Ok, zdaj sem zaključila samo malo s Facebookom. Hvala, Maša. Pa vsem ostalim tudi. Super je bil pogovor. Jaz upam, da je bilo kaj koristnega tudi za vas. Hvala vašim profesorjem, da so me povabili. Hvala za vsa vaša vprašanja. In kadarkoli vas še kaj drugega zanima, jaz z veseljem ali organiziramo še kakšen pogovor ali pa preko elektronske pošte. In ja, uspešen začetek novega leta. Na sredini januarja še mogoče lahko vedno rečem srečno zdravo novo leto. In ja, delajte dobro še naprej. Hvala.